Pozdravljeni, Jure tukaj, mehanik hrbta. Danes vam bova z mojim kolegom Brianom pokazala, kako naj izgleda pravilen vzorec dihanja. Torej, dihanje, pereča tema, bo tema današnjega najinega videa. In sicer tukaj vidite vzorec dihanja, ki ga vidim, opažam pri mnogih ljudeh. In sicer mnogi ljudje so bili naučeni, da naj dihajo, poleg tega, da dihajo s prsnim košem, mnogi danes tudi dihajo z trebuhom, torej, da gre trebuh ven in pa noter. Že vse prav, torej, če dihate s trebušno prepono, s tem ni nič narobe, to je v bistvu celo pravilno, ampak problem je, če vam sedaj dihanje s trebušno prepono vpliva na stabilizacijo vaše hrbtenice. Kajti namreč, vsakič, ko vdihnete in zrušite stabilnost mišic v trebušnem delu, porušite tudi nevtralno ledveno krivino oziroma nevtralno krivino hrbtenice. Kadarkoli pri bodisi športih, borilnih veščinah, fitnessu, dvigovanju bremen, funkcionalnosti v splošnem življenju, ko potrebujete nekaj dvigniti ali narediti, je zelo nesmiselno, da dihate na takšen način, da se v bistvu vaš trebuh neprestano dviguje in spušča. Kajti s tem boste izvajali dodaten stres na hrbtenico in prav tako hrbtenice ne boste zavarovali takrat, kadar ste pod bremeni, torej takrat, kadar boste nekaj naredili in če boste dihali na takšen način, hrbtenica ne bo obvarovana. Kako pa sicer lahko dihate, torej da upoštevamo dihanje s trebušno prepono, ampak hkrati ne rušimo nevtralne forme hrbtenice. To bo pokazala na enostavnem primeru vaje, ki jo lahko izvajate tudi vi, da se naučite dihati in hkrati imeti učvrščene trebušne mišice. Torej, da ne zadržujete diha, kajti to vam bo samo po nepotrebnem dvignilo pritisk. Torej, damo takole roke malce spodaj, zato da ohranimo nevtralno krivino, da nismo čisto zravnani s tlemi. In sedaj bova, namesto da dvigujemo trebuh z vsakim vdihom, bova pritisnila ledveni del rahlo dol ob dlani. Torej, pritisnemo dol in rahlo gremo takole z trebuščkom dol. Torej, popek čisto nežno, samo dol potisnemo in držimo. Hkrati, ko držimo tole napetost, opazujemo dihanje. Torej, opazujemo, da dihamo normalno skozi nos in usta. Torej, normalno dihanje, brez da bi rušili pozicijo tukaj v trebušnem delu. Torej, to je sedaj bistveno bolje. To je bistveno bolje kot prej. Tako. In se umirimo in lepo dihamo. Potem lahko dodamo temu položaju tudi nekaj malce bremena in sicer tako, da dvignemo eno nogo v zrak in potem še drugo nogo tako v zrak. Še vedno dihamo, s tem, da trebušni del v enakem položaju. Skoraj neopazno mora biti tole dvigovanje trebuha gor in dol. In na takšen način boste lahko tudi pri rekreaciji, športu, pri bremenih, pri napetostih ohranili zavarovano hrbtenico in pa seveda, da hkrati telesu dobavljate dih in kisik. Tako da poskušajte tudi sami doma, torej na enak način, kot sva midva naredila, torej se postavite v ta položaj in se učite preprosto dihati, ampak hkrati, da imate stabilno hrbtenico in pa učvrščene trebušne mišice, torej celoten pleksus. Torej, dihanje poteka tako, da dihate pod ščitom, torej ščit trebušnih mišic, pod njim pa z dihalnimi mišicami delate dihanje. Torej, ne smejo dihalne mišice vplivati na stabilizacijo, torej ne smejo dihalne mišice uničiti stabilnost hrbtenice. Tega se ne smete dovoliti. Torej, poskušajte in za vse informacije smo vam pa na voljo.